Доброе утро. Ново утро, нов дан. Мислам да ми изманкуе плина. Вчера не съм могла да стигна макарона никак, разкухат. Вода спах не заврела. Да съм ела, как па вем. Не знам, че съм же то сгодил, да се вам не врео, ампак се все напихнея с вода. Фуй, ми бе фур с тобо впал. Така да, имам за три опции. Ал ко му дам макароне, ал ко га напросам да скуха за мене макароне, ал па гнем у гост, наберам драче и си скухам макароне. Še nikoli se mi to ni zgodilo, da bi mi zmanjkalo kartuše, pisam plina, to je opcija nemogoče bila pri meni, da sem pozirala ta malo kartušo sabo in očitno res ni dovolj za vse to, kar jaz hočem skuhati. Seveda obstajajo trohajkari, ki nič ne kuhajo na poti, ki jo oči samo hladno hrano in to ni noben problem, ampak jaz imam parada zjutraj, kaj topoga, čajček ali pa to, pa že samo zaradi tega. Moram to nositi sabo. Ampak je to ena varianta, da pol nimaš nič kuhinje sabo. Se sam na teh hladnih hrani. In to. Skratka. Zdaj se počas pakiram, mora je pol sedmih. Še enkrat pogledam tisto lepo hiško. Pa naprej v nov dan, da vidimo to kam. Še enkrat moram posneti dvorišče. Vem, kaj mi je všeč. Ta minimalizem v rožah. Pa vse je pospravljeno. Ta del mi je fantastičen. Prajda. To bo pole čudovito zgledal. Prajda vse okrog. Potem to nizko drevo. Ful lepo zgleda. Začela se je ful lepo. Tako je makadamska pot. In jaz sem na tekačih brez nogavic. Prvič danes. Vem, da imam gore nogavice, zato ker so me ponavadi žuli. Brez nogavic. Eto, in tako je makadamska pot. Sedaj se nam preobuvala. Ne, nam se preobuvala. Še. Krasno. Oh, tako lepo jutro. Ura je pola osmih tako. Da še vse spi, pa 1. maj. Ti sem ga razkurila. Wow! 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 Pa ne piha veter, ne more me zavohat. Ne ve, kaj sem. Ampak me zdaj skozi spremlja. Wow! Oh my god. Ok, da vidim. Koliko čas mi bo še sledil. V redu je! Dost je! Pridem si! Ok. Dobro, da imam še en telefon s sabo. Zato, ker ne vem, sem si zapomnila lansko leto, ko mi je crknul. Evo, živre. In dobro, da znam za kurt. Vidite, kako sem si spet rila pa vodo. Sem čist malo del rodala, v bistvu, ko to bo hitr. Gotovo, ne rabim veliko. Ampak danes bo kapica. Danes bo je normalni makaron, tako mora biti. Zdaj skuham to.
Pa bom pa najbolj snela sam danes in sam tuno. Pa malo sira, pa to je to. Evo, moji prvi kuhani makaroni. Moja merca je v bistvu tole. Tale posoda. Ta je 750, ta je pa 1 liter. Tako da zdaj, ko sem makarone skuhala, sem jih že sem dala. Ampak ne moram precediti makarono, a ne, ker nimam cedilke. Vodo sem seveda zlila že sem. Sem jih dala nazaj noter, da se še malo voda, da še malo voda izpari. Ne bom pa, ko bom jih zaprla v to posodo, imela kao razkuhane makarone, tis ne pa ful za noč. Tako da tole še počakam. Zdaj najbolj tisti, ko boste kurili na dravje, pa ko že kurite, veste, kako je treba kurt, ne. Treba je omakniti listje, treba je počakati, da se vsaj glavnina, ne, ohladi, malo raztrositi, raztresti pepila, mislim tega, te žerjavce okrog, da se začne hladiti, če imate vodo, politi in tako. Zasuti zemljo, mogoče, če imate zemljo, da ne boste kakšnega požara povzročili brez veze. In jaz sem ful ponosna na svoje prve makarone. Od tega bo odvisna današnja moja prehrana. Bom na kruhu ali bom na makaronih. Evo, na makaronih. To pa ne bi kaj pričakovala. V bistvu list na tem gozdu. Teh je ogromno na pohorju. Na pohorju so igloci. Kaj že to posod pomen? Hodi dol. Vse se sliši nekako mazenje. Tukaj so te bori. Nekaj, kar nekaj jih je. Zanimivo. Bila je svetlejša od tiste zadnjič. Očitno sem na hribčku, ker vidim v daljavi vrhove drugih hribčkov. Ampak to je triki. Jaz sem nekaj najboljši med 300 pa med 400 metri. Mislim, Kranje 400 pa še nekaj višine nadmorske. Tam, kaj jaz živim, je mislim, na 250. Vas pod mano je 170, tako, zanimivo, tako v bistvu gre se iz Ljubljane, iz konca proti Prekmurju, da se spuščate vaš čas, kaj drugač bi bili, je bila jaz zdaj na višini Kranja, na višini Ljubljane tudi najbrž, se zdaj sem, ampak ko bom šla pa dol, na nižino bom pa pod Ljubljano. Kaj sem dobila? Ne moram verjeti. Gospa je rekla, boste jedla. Sem rekla, ne smem reči ne, ne. Mi dala to prvo palačinko. Zdaj pa je rekla, da kaj ne pojem tega, le. Ne grem nikamor. Dela je za 1. maja. Sekata. Evo. Kaj ne rečem? Noč ne bo danes makaroni po moje. Kar za jutar. Klobasa pa ni bilo v planu danes. Danes je bila tuna v planu, pa sir. Mi je hotla gospa kar vse dati noter. Rekla, kar v tole vse vzemite v plastiku, vse tisti plačni posodci. Vzemite, vzemite, ste se nam pokvarjali. Sekam, ne, gospa, ne smijem. Jaz sem si gledi makarone skuhala, smo me makarone pojesti. Pa sej boste jutri makarone. Ma ne, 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 ne smijem. Tako da sem vzela tist kruh, ki mi je še ostal. Pač košče kruha, ki mi je še stala. Sada sem pa gospe pustila. Dobasa pa res ne bilo plano. Ampak je pa pasala. Se mi zdi, da se pred mojim očmi gost
odenja v zelene utenke. Vsak dan je bolj zelen, vsak dan je več zelenega. Krasno. To bi jaz sem uklamit. Pazi, če mirna psica in gazdarica. O, vidi markacijo za evropsko pešpot. Koliko je pa to lepa hiška res. Pustno, da so to apartmaji. Domačija pri momi. Gromen je takih hiš, ki bi se dali tako lepo urediti, kot je ta. To je originalna. Lepo se vidi, da je cimprana. Še nekatera okna so še originalna, tudi ta prva so še originalna, ja. Pa koliko je lepo narejena. In sam ne mi reči, da se ne da stare hiše obnoviti. Absolutno, kar ne grem noter, ko se ljudje, ampak čudovito, čudovito je urejeno. Fantastično. Ni en francoski film, ki govori o tem, o črnem tulipanu. Alain Delon je igral, meni se zdi. To mi je to zanimivo jih videti. Niso čist črni, ne, ampak naprej drugih so črni. Tole pa, ne moram reči drevored, lesk, prej grmored, ampak zelo lepo, zanimivo mi izgledajo, zato ker jim režejo mlade poganke in puščajo samo te stare, prvotne veje. V bistvu se res razraša tako kot neko drevo, kot recimo trepetlika ali pa breza, ki naredijo več skupaj jih pod istim korenom. To še nisem videla. Vlad vidim tiste druge variante, ki imajo ful vej. Jaz sem doma leske. Mogoče bi še jaz ko naredila. Zelo, zelo zanimivo, pa zelo gosto je tle gor. Krošnja. Tako male drevce so. Glede na to, kako stvari stojijo. Jabčok. Ne bom jaz danes nikamor delati, če poslati bom še nekaj se takole ostavila. To pivo sem dobila za pit, čeprav ne pijem alkohola, ampak ni bilo druge. Nisem mogla popiti to bezalkoholno pivo. Koliko tradicija, pa pa več nisem mogla. Ampak tale jabčak. Če bi zdaj morala hoditi po asfaltu, ne bi hodila. Tako pritiska, vročina, pa brez vetrčka je, zdaj ne bi hodila po asfaltu, ampak hodim po gozdu, to zadeva čist drugačna. Čeprav prav čutim to neko, kada težko diham. Danes je pot prilično lepa, večina poti je po gozdu. Tisti, ki pa ni po gozdu, pa ponavadi s takimi ljudmi obdan, ki so ful prijazni. Danes je en tistih dni, ki se mi na poti sicer vedno dogajajo, pa kaj pravim jaz biseri. So res biseri, nekdo teb, ko si mu popoln tujc. Kar koli ponud, razen vode, če prosiš. In obrat v levo. Evo me, prihajam k tebi, draga moja rdeče bela. Živo je.
Nikoli se nisem bolj zanimala, kako pomagati malim živalim. Domačke še znamo, ne? Potem pa že konc, kaj je v ježi, kako pomagati miški, polhu, mladiču recimo, kako ga spraviti gor, kaj je. To je pa že više matematika. Jaz ne vem, kaj ne naredim. Mislim, nič, ne. No, se sam spet spomnim, da je tvoja zame to. Zdaj sem, pa mi pa lahko več ni. Naslednji korak. Nikoli ne veš, kaj te čaka. Odhod z tega sveta, ne. Ko sem bila na robu tega gozda, sem, ne, tako kot sem rekla prej, mislila, ne, vroče je, sonce, ne moram, bom počakala nekje, da bo pač 2 ure mim, ne moram hoditi v vročini. In potem se je slišal glas iz neba, rekel, lej, ti pošiljam veter, sam hod, vse ne bo tako hudo, ti bom pomagal, pet, gremo skupaj, jaz, pa veter, pa potka, hiter bo, še 2, 3 boš prihodila to vročino. Evo, in zdaj hodam po vročini, ki je ne čutam, ker mečkan hladnejši vetrček piha od vročine. Tako da mi sam po hrbtu teče, ne spredi. In tako se veliko jaz pogovarjam z nebom in z oblaki in tako in rečem, dej, please. Pa kaj ful sonce, pa so tako oblaki, pa rečem, dej, alah, en oblak pokrije to kuglo rumeno, je bem ti. Jaz ne moram več in pa pride en oblak in tako milostno pokrije kuglo za 10 minut. Tako da ne bi jaz očajno mogla reči, da mi niso pomagali, ker mi pomagajo. Tudi ti oblaki se zdaj gostijo in jaz upam, da se bojo zgostili tako, da tukaj le gor pridejo. Se mi je res lepši hod po hladnem, kot pa po tej hici. Tole pa pavlonija. Jaz imam tudi doma, sred vrta. Če tale cveti, pa tudi če moja cveti, ker jih je malo več na vrtu. Ta najbolj cveti. Zelo lepa sveda, mislim, da je kitajsko drevo. Maksimalni primer njenih listov je pa 58 cm. Ogromne liste ima. Ful je lepa spomladka cveti. Gozdni ekosistem. Gozdne površine se na Goričkem povečujejo, kar je rezultat opuščanja kmetovanja. Super, vse lepo in prav. Krasno, markacija. Luščice so tukaj morali biti, vse je super. Mene sam zanima, kje je moja markacija, čistko mim grede, ko smo že glih pred tem. Z te strani sem prišla, zdaj tja nazaj ne grem najbrž, ne. Klej je kolov, kakor hočete, ker je sedonjak. Ni markacije. Klej so neke rumene podpuščice, kar tudi ni moja markacija. Ok, pet bo spal zdaj. Prem zemljevid, štijem lokacijo, vidim, kje sem, pa da vidim, kam moram iti. To je tudi nekaj fejst lepega. Oh, kakaj lepe cvetove ima. In potem ima najboljš take temne listke, čez poletje. Čudovito, nisem še tega videla. Čudovito. Koliko enih lepih rastlin je, ne? Dobar dan! Vaše je lepo, kaj je to? Grm snemam, kaj je tako lep? Pa vem, samo je še vedno fejst lep. Kak se mu reče? Jablana, okrasna jablana. Ma čudovita je. A ste slišali?
to ni zarjevilo kolo. Ampak je ena, ne vem kako ne rečem, po velikosti je podobna kori. Sam je še drugačne barve. Če bom šla blizu, bo spet pobegala. Ampak ena zarjevilo kolo se oglaša. Bi vam rada pokazala. To je tudi ena od stvari, ki se vam bojo dogajale, da boste na zemljevidu, če boste imeli tega mapica z, ampak tudi na kakšnem drugem najbrž, z bo vaša točka nekje, kjer uradno ni poti. Kot lahko vidite, evo, se mi je končala tista črna pot, tamle dol, in jaz sem zdaj na poti v bistvu, ampak tukaj ni. Tako da jaz sem to prevela na zemljevidu, pa markacije so in, ta, in po tej poti moram iti. Ampak če bi šla po tem zemljevidu, ne, pa ne bi šla, ker ne vem kako pa kaj, ker ni vrisana. Tudi to se da zgodi zdaj, jaz ne vem, zato ker pač te poti niso vrisane uradno, pa jih potem ne morejo prevzeti te, ki imajo te zemljevide ali kaj drugega, ampak veliko teh poti je vrisanih. Pa vse glavne so vrisane, ne? Tiste stranske, potem že spet je vprašanje, so ali niso. Tako da to je ena od stvari, ki se vam lahko tudi zgodijo. Pa boste pa pač presodili, ali boste šli vse en, tudi če ni markacije, ali ne boste šli. Zdaj jaz tako naredim, če je markacija, tako kot je tukaj, ali pa če mi je kot navija dinariki, ki imam aplikacijo, pa me pelje, sem šla. Ampak dejansko na določenih poteh odsekih Via Dinarike poti ni bilo v naravi, prav v resnici. V resnici ni bilo poti in sem mogla potem nazaj. Tako da to je pač ena stvar, ki morate vzeti v zakup. Ja, te mušice. Vsakič znova, ko ste v tej situaciji, se jih ne bo veliko presoditi, ali greste ali ne greste. Boste pač šli pol nazaj, če se izkaže, da se pot neha. Sej moja se tudi dejansko klele neham, moram iti pa klele nekam. To je zdaj direktna pot do Murske Sobote. V Mursko ne bom prišla, zato ker pač nimam kje v Murski spati, tako da moram pred Mursko nekje se stacionirati. Za Mursko pa tudi ne bom, ker ne bom to hitro hodila zdaj, ker je brez veze. Tako da jutri zjutraj definitivno najprej prihodam Mursko, pa pa naprej proti Moravskim Toplicam. Ampak tale pot danes je res 95% po gozu. Ful, ful lepo cek. Ne moram verjeti, da je res to možno, ampak so lepo naredili tukaj. Lahko bi šli po E7 oziroma lahko bi tudi združili, ne vem zakaj ne. Se pa ljudje zafrkavajo s temi markacijami. Ampak načeloma je ta pot danes kolikor toliko lepo zmarkirana od sela proti Murski zdaj je malo slabš, ampak prej pa je bila kar v redu, tako da vse skupaj sem zadovoljna. Celega bojo pojedali, razgradili, iz njega bo novo življenje. Mušje življenje. Neobičajno je to, mi je, da je tam še eden. To so krti. Moji mački tudi, če ga ujamejo, ga ne jejo. Nikoli. Samo miši. Pa ti so ostalo, pa krta pa nikoli. Pa spet na cesti zadeva, ne? Zanimivo, da so tako blizu. To pa je tudi ena lepa kombinacija barna. Upam, da se vidi, ker sonce glih ne bijo, to sem jaz zdaj. Hiša je iz lesa, sem zdaj lesnjena spesada. Ampak noter se vidi, ampak te barve, te kontrasti,
javor rdeči, pa pa on vzadi rumenost, pa to nismo trebalo, to se poha nekaj česa, da je v bistvu več nekaj zazmen, viške zelo lepa velja noter, zelo lepe barve, da se nekaj tam ni totalno huda, taka, da ne vem, te barve niti plavkasta neka, pa zraven tisto zeleni bor, čudovito. To pa moram pokazati. To je pa ena od stvari, ki mi jih je ful žalostno videti. Vtor so zlate ribice sicer, ampak za vse ostale živali je pa zadeva nepripustno zaprta. In tudi noter, mislim, da je samo lokvam plava. In to je to. A to pa mi je ful žalostno videti. Kakšna škoda. Popolno življenje bi lahko bil. No, tole pa nekdo nekaj začel delati. Pa je pustil. Ampak bi bila lahko stvar huda. Ma potencijal. Aha, bi ne bila neka gostilna očitno. Ampak vse ima potencijal. Zadeva, ki je začel, mi je prav všeč. In varno. Prav fajn. A se je bila gostilna Sablja? Zanimivo. Nekaj vam moram povedati. Ni lepšega na svetu, kakor jaz kuhane makarone. Kuhane makarone s tuno. Ni lepšega na svetu, kakor jaz kuhane makarone. Vse veste, kako sem se namatrala, da sem izkuhala. Res. Najbolj dobra hrana so tale moment. The best. Kakšna lepa slika. Ne vem, kjer vrh je tam. Ampak ful lepo zgleda. Se svetijo barve v soncu. Sonce že zahaja. Strašno lepo. Še ena ful zanimiva hišica. Velike ni barv, ampak je lepo skupaj dano. Pa še ograja. Ful lepo. Lepo pa je cel vhod. To ni kar tako. O, muca. Spet sem postavila šotor tako kot včeri. Tukaj imam še kar nekaj placa. Tam sem malo podstavila z nahrbnikom, ki tale del ne vem zakaj. Gre en rob malo bolj dol. Pa vidim, da bi mogla oprati šotor. Kot bi eno malo ponjavo, mislim, splakant. Razen, če bo dež. Tale postavitev mi je tudi ful všeč, zato ker ima to dno. To mene šotor spominja, pa ni ne treba potem dajati iste plastike spodi. Pa prije čist do konca, ker je polovička, ne. Tako da bom videla. Bom videla, če bo danes dež padel, lahko bi malo baš dež padel, ne, ko sem šla na pot, je kazalo vsak dan, da bo dež. Je pa malo ni fera, ne. Četrti dan sem že, odkar sem šla spet na pot. Znaš te že, ja, znaš, kaj je to? Zakaj jaz nosim držne stvari, ne, s sabo? Sem premišljevala, naslednjo, ko bo, če bo toplo, ko bo že toplo najbrž, bom pa vzela s sabo polarine pončo. Polarine pončo se postavlja isto kot to, isto kot ta polovička zdaj, samo dna nima. Ampak polarine pončo imam jaz lahko za drž tudi. Pol vse te stvari, ki imam za drž, pustim doma. Ker jaz sem po leti tak, če drž padal, dala gor ali polarino, ko sem jo imela, ampak polarino za rokavi, ne kot pončo varianto.
hlače sem si gor zavihala na tikače in sem šla pod živ. Tako da prvi na poncu je še ful topo, ne? Ful ima visok vodni stolpec. Tako da je, za kar se doživni dni tiče, idealen. Postavlja se ga isto kot tole. Ne? Tako da ne vem, kaj bi lahko bilo narobe. Ravno tako to vzamem sabo, da ga lahko zaprem. Zdaj bi bila še lažja v končni fazi, zato ker ne bi imela teh deživnih hlač, pa ga imaš, pa štumfo, pa vetrok. No, vetroko itak vzameš neko sabo vetroko za vetra, ne? Ampak ni pa treba imeti pol vodo odporne vetroke, zato ker imaš itak pred na pončo, ki ga oblečeš. Tako da bom to premišljevala, naslednjič, ko bom šla, če bom vzela pravilno pončo. Sicer se ne moreš kaj dosti mišljevati, kako ga boš postavljal, tukaj se lahko, ne? Ampak je lažji, pa enostavnejša stvar je. Tako da imam čas za razmišljanje zdaj. Upam, da bo dež. Nekaj se delajo v oblaki. Spim pri te lepi hiški, zraven te lepi hiške, no. Gospod so dogovorjeni zjutraj pa losmi za kavo, kaj je ful dober, kada bi vedela, tako da bom imela kavico zjutraj pa losmi, pa grem pa v Tešanovce in če sem si prav pogledala zemljevid, bom preskočila v Mursko Soboto, pa Moravsko Toplice, še ne vsitem vmes, ni bil moj namen, ampak tam, ko bom glazovit, nisem najedla markacije, in nisem ideal in kot ste že najbrž videli, sem jaz hiter zato, da grem po svoje. Nimam problemov s tem, ker kamorkoli grem, vidim, kaj lepega, ne, in zanimivega in potem mi je čisto vse en, kje hodam. Tako da bom tisto preskočila, zdaj ne bom nazaj hodila. Si boste pač vi pogledali, če boste hodili. Jaz tako tako poznam tiste konce. Da grem v Tešanovce, pa iz Tešanovce potem Bogojina, Bukovica, pa Bukovniško jezero, po lepo, potem Dobrovnik, pa Lendava, pa potem Velika Polana, pa domov. Tako da, ta del zdaj ni več tako zelen, kot je potale do zdaj, te 2-3 dni. Sta si te dva gozdova večja, ker tukaj smo že hodili s Piko. Piko smo lansko leto prišli do Moravske Toplice, tako da poznam ta konca, ne? Tako da sta dva večja gozda, pa potem Bukovniško jezero, no, je zanimivo. Potem drugo je pa vse asfalt. Zato premišljujem o tem, da bi potem, ko bi prišla čez Muro iz Dokležoja v Vržej, ker je tam res sam asfalt do Ljutomera, greš čez Banovce, tam so te Toplice, a ne, Banovske, je sam asfalt, sam goli asfalt, nobenega gozda, nobene sence, tam sem hodila, vem. Premišljujem so, da bi se naročila prevoz v Vržej, pa da me potem z avtom, da se popeljem po tej poti, ker itak greš lahko po tej poti z avtom, da posnamem za vas, kaj bi mogoče bilo za vas zanimivo, če te Toplice, če ne, Toplice kot Toplice, da vidite pač, kje so, no, pa potem naredim gor na Jeruzalem, ker Jeruzalem je tudi sam asfalt. In roko na srce res mi da hod po asfaltu. Če bi rekla, če li na Velebit, pa če naredim na Velebit ja, pa na Velebit nazaj, kaj je problem? Z največjim užitkom. Tale asfalt se tudi sami vidite, ne. Mi res ne vira dobro in ful sem zmatra na te vročine, tako da mi ta vročina bolj zmatra, kot pa sama hoja. Da bom najbolj tako naredila. To imam zdaj nek tak plan, da tako naredim. Bom povedala s potoma, če se mi bo kaj spremenil. Kaj nas zdaj jim ležati.